Spomnice dveh in jih bom tudi omenil, to sta Jožek in Tukaj sem doma. Skratka, Aleš Rok. In mi gremo naprej v družinski teleprodaji. Še enkrat ponavljam telefonsko številko 0800 20 07. Pokličite zdaj, vaš klic je brezplačen. In tukaj imam, da boš verjela, Saša, ene čudovite ženske. To so harmonikarice Zupan iz Mengša. Nadarjene. Vsekakor. Kajti, že dolgo časa so si želeli izdati CD in kaseto. In tukaj je končno njihov izdelek. Jaz bom prebral samo nekaj skladbic, ki se nahajajo na tem CD-ju in kaseti. To so Zupan himna, Ljubica, Lahko noč, Venček, Narodnih sicer pa, Kaj bi omenil. Kupite si CD in kaseto in potem boste videli in seveda tudi slišali, kaj se nahaja na njem. Še en izdelek imava za vse dobrovoljčke, za vse tiste, ki radi kdaj pa kdaj malce, pomigate se malce, poveselite, to boste prav gotovo najlažje počeli in storili ob zvokih Korada in Brendija. Vrsto hitov, vrsto uspešnic sta nanizala v zadnjem času in tule, na tem projektu, boste našli vse tiste, ki so vam najljubše. 24 največjih uspešnic, za vsako uro v dnevu eno. Gremo naprej z domačimi izdelki. V domači skrinji ste rekli, da je toliko skladbic, ki so vam pri srcu, toliko izvajalcev, ki jim radi prisluhnete in seveda smo uslišali vaše želje in izdali kompilacijo iz domače skrinje številka 1 ter tudi iz domače skrinje številka 2. Prav v kratkem so nama namignili, bo išla tudi kompilacija iz domače skrinje številka 3. No, zdaj le za enkrat pa lahko dobite obe kaseti za ceno $2500. Zdaj le se zares splača. To pa še ni vse, draga gledalke in gledalci. Predstavljamo vam videokaseto z naslovom Iz domače skrinje za domačo rabo. In prebral ti bom, kaj si boš lahko ogledala doma, če boš kupila našo kaseto. Ptujskih pes, Brendija, 12. nasprotje, ansambl,